No, pa nas je naša dobrodelna Katra le pripeljala do postaje, kjer se bomo potniki zamenjali. Čez nekaj minut bo dobila novo lastnico ali lastnika in tako v naši sredini zaključila svoje nepozabno, z zlatimi črkami napisano potovanje, kjer je zmagala dobrota in velikodušnost vseh nas, predvsem pa članov družine Fratar. Katra, vredna 275.000 evrov, najdražja Katra na svetu, gre v roke. Črke so premehne zame, gospa, z Rdečega križa mi boste pomagali. Morate tudi očala vzeti, gospa? Vi tudi očala? Jaz tudi očala. Andrej, predsednik Avtomoto zveze Slovenije. Podatki o plačniku, Tomaž Habjan. Tomaž Habjan. Je morda gospod tukaj? Škofja Loka. Wow. En aplavz za Gorenjce. Ker pa seveda ne smemo pozabiti, kdo je bil v začetnih trenutkih Katramanije, pa smo tudi za gospoda Pahorja pripravili jabolko navdiha. Naše jabolko navdiha prejme gospod Borut Pahor za njegovo dolgoletno prijateljstvo in pozornost, ki jo namenja otrokom z rakom. Začelo se je z belgijskimi bomboni, nadaljevalo z sprejemi v Vili Podrožnik, na Brdu pri Kranju, v predsedniški palači ter za jabolko navdiha, ki ga je namenil Inštitutu Zlata pentljica. Vrhunec pa je dosegla akcija Katra za dober namen, izkupiček katere je namenil otrokom z rakom. Nam je sicer od denarja veliko bolj pomembna naša vez in naše prijateljstvo, vseeno pa se zavedamo za delovanje društva potreben denar. Hvala. Sem mamica junakinje Žive. Živa je zbolela za tumorčkom na možganih pri svojih skoraj 2 letih, pravzaprav še ni bila stara niti 2 leti. Od takrat se nam je življenje seveda zelo spremenilo, ampak nekako se počasi dan za dnem navadiš živeti s to boleznijo, čeprav se ti najprej zdi, da ne boš zmogel tega. Z pomočjo zdravnikov, z pomočjo družine, z pomočjo, ki je prihajala povsod nekako, smo zmogli tako daleč, da je Živa zdaj stara 8 let in hodi v šolo in je tudi danes tukaj z nami. Društvo Junaki tretjega nadstropja je odvisno od donacij, zato smo donacij, kot je današnja, izredno veseli. Naš program je bogat in vedno namenjen junakom in junaškim družinam. S tem denarjem lahko otrokom omogočimo recimo, da bolj kvalitetno zdravljenje, ki z našo pomočjo recimo, da mine hitreje. Zelo velik. In sicer bom rekla, da nisem še pred penzijo, pa takega projekta še nismo živela. Smo že zbirali sredstva za otroke, ampak takega projekta še ne. To pravim, da je vse slovenski projekt, čeprav smo Korošci bili pobudniki, v bistvu družina Fratar je bila pobudnik. Vesela pa sem, da so nekako zaupali meni in pa naši organizaciji, da smo zbirali sredstva. Jaz sem Tomi, meni je rak vzel nogo. Kot vidite, ni pa vzel volje do življenja in da lahko sem jaz tukaj, da lahko tudi stojim. Veliko čast mi je, da sem sedaj tukaj, da se lahko zahvalim vsem najsrečnejšim ljudem, ki so pomagali tej akciji, gospodu Pahorju, družini Fratar, ki to Katro peljejo naprej in res hvala.